pri 12 sem kupil prve albume skupine Iron Maiden, ki so zdaj v bistvu moji dobri kolegi in takrat sem si rekel, da bom enkrat stal na istem odru kot oni, a ne. In to lahko potrdijo vsi moji takratni najbližji kolegi in sošolci z osnovne šole. V bistvu se vsi sami od sebe, ko se srečamo, vedno spomnijo na to, a ne, ker se zdaj res redko srečujemo v zadnjih letih in se skoraj vedno, zelo pogosto se spomnijo na to. In to sem si obljubil in to sem tudi izpolnil, a ne. Vsi ti ogromni koncerti so za mene nekaj, kar sem, dobro, zdaj sem odigral, ne vem, 1500 koncertov sem igral, vsej 40-50 koncertov, ki so bili nad 50 000 ljudmi, a ne, kar je absolutno pač neverjetno, sploh pol, ko pogledaš posnetke in vse zadeve, ampak za mene je to nekaj, kar sem odživel in odigral v glavi že kot 12, 13, 14, 15 letnika, ne. In pol se ta slika pojavi pred mano sam še v realnosti, a ne. Dvainpetdeset držav, 5 kontinentov, več kot 1500 koncertov, nastopi pred 75 in več tisoč glavo množico, Ravenčan Tilen Hudrap je brez dvoma najuspešnejši slovenski glasbenik vseh časov. Da, niti Avsenik ni bil predvajan v 198 državah kot albumi, na katerih je igral Tilen in snemal v zadnjih letih. Sicer je v metalu prisoten brez prestanka in aktiven že 25 let, v glasbi 3 desetletja. V tem obdobju je uresničil praktično vse svoje najstniške sanje. Igral je v legendarnih težkometalnih glasbenih skupinah Vicious Rumors, Testament, Pestilence, Udo in Doro ter mnogih drugih skupinah, katerih posterje je podobno kot številne generacije najstnikov, tako doma kot po svetu, v mladosti lepil po stenah svoje sobe. Svojo zagnanostjo, talentom, znanjem in profesionalnim odnosom je naredil vtis na mnoga najbolj prepoznavna imena znotraj žanra in s številnimi stkal pristne prijateljske vezi. Popolnoma z lastnimi znanji in veliko truda ter trdega dela in pregovorne koroške trme je izpeljal pot, ki je prerasla v neverjetno kariero. Lep pozdrav, Tilen Hudrap. Lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem. In dobrodošel v Stari železarni, ki odslej postaja tudi tvoj drugi dom. Tako je. V bistvu je to prvi javni odziv z moje strani na povabilo čudovitih ljudi iz ZKŠTB-ja in iz muzeja Stare železarne in Štauharije. V prihodnjih mesecih bomo probali izpeljati ogromno enih zanimivih projektov v povezavi z našo dediščino in zapuščino jekla, železa in kovine, kar je tudi meni osebno zelo pomembna stvar in moram poudariti, da je to tudi glavni razlog, zakaj sem se odzval na to lepo povabilo za sodelovanje. Moram reči, da torej 4 generacije mojih prednikov so na redni bazi bile prisotne v Mati fabriki, vključno z mojim očetom, ki je pravkar sveži upokojenec po 42 letih za temi zidovi in enostavno imam eno osebno noto in s tem tudi osebno dolžnost notranjo, da dam tudi sam nek prispevek tej zapuščini na svoj način, torej, glede na to, da verjetno nikoli ne bom pač zaposlen znotraj teh 4 zidov, ampak bom pa definitivno probal dodati neko dodano vrednost celotni zgodovini tega prostora. Hvala lepa, tako lepo si že upeljal v temo, v najino prihodnost oziroma prihodnost tvojega ambasadorstva na tem področju. Jaz si bom dovolila en medklic, naj pojasniva, da se že vrsto let poznava in sodelujeva in štejem si v čas, da si privolil, da si bova rekla ti. Absolutno.
Zato greva korak nazaj, torej na sam začetek zgodbe o Tilnu Hudrapu. Ti si zgodba o uspehu. Eden naših najboljših izvoznih produktov, poleg najkakovostnejših jekel, ki se rojevajo prav v najni neposredni bližini v podjetjih na območju nekdanje železarne. Tebe pa je pravzaprav zaznamovala tvoja pot, ki si jo izbral, tvoja glasbena pot. Kako se je začelo vse skupaj, kako te je srečal in nagovoril ravno metal? Ja, pot se je začela zelo, zelo zgodaj. En izmed mojih prvih spominov so predvajanje legendarnega Scorpions komada Wind of Change leta 1991 po vseh možnih radijih, ker je bil takrat to res globalni hit. In pol leto zatem tribute koncert ob smrti Freddie Mercuryja iz Queena. Takrat sem prvič zaznal te kovinske distorzirane zvoke, torej z Extreme, Guns N' Roses, Metallico in pa Queen. Takrat naprej je bilo to vedno vse prisotno. In ogromno vpliv na to so imele tudi vinilne plošče mojega strica in očeta, ki sta logično skupaj odraščala in jih zatorej tudi skupaj poslušala. In to so tri specifične vinilke izmed mnogih, in to so albumi skupine Status Quo, Blue for You iz leta 1976, Tin Lizzy, Johnny the Fox iz leta 1976 in prva Black Sabbath kompilacija, ki je šla v Jugoslaviji preko Jugoton založbe We Sold Our Souls for Rock and Roll, isto iz leta 1976. Torej, stric je te vinilke kupil v prvem letniku srednje šole v Postojni, ker namreč tu na Koroškem takrat niso imeli dostopa do vinila, nama kot edina prodajalna plošč dejansko teh zadev še ni imela na zalogi. Spolo v 80-ih se je to na srečo spremenilo. Avstrijci niso imeli nekega rock'n'roll trga, medtem ko so ljudje v Postojni zelo pogosto dobivali material iz Italije. In to je bilo eno tako lepo naključje, na kak način je to v bistvu to žlahtno, distorzirano jeklo se pripeljalo skozi zvočnike sredi takratnega stanovanja v Gramoznici, kjer so moji živeli v 70-ih. In ja, to je bil direktni začetek v povezavi z distorzirano rock'n'roll, hard rock, heavy metal glasbo. Drugač pa pač sem se od nekdaj ukvarjal z vsemi možnimi zvrstmi. Da ne bo pomote, heavy metal je moj življenjski klic, to je definitivno dejstvo, je moj fokus glede vsega, res od malih nog, ampak bi bilo zelo preveč omejeno, da bi ostal samo v tem okviru. Se pravi, od malih nog se ukvarjam z vsemi možnimi drugimi zvrstmi, od etno zadev do klasike. V orkestru sem igral že dobesedno kot otrok, torej v pihalnem orkestru Ravniških železarjev. In vse zvrsti, ki imajo neko vsebino in nek globlji pomen, so mi v bistvu pri srcu. Ampak heavy metal pač je glavni fokus in to bo definitivno ostal zavedno. Ne samo zato, ker je to moja kariera in v bistvu najlažje se v bistvu izražam skozi heavy metal, ampak tudi zato, ker je enostavno glasba, ki ti da največjo širino, tudi kot glasbeniku. In v bistvu ni nekih omejitev, ene omejitve ni znotraj heavy metala. Zato imaš prostor za to širino, glasbeno, izrazno širino, ki je v bistvu nobena druga zvrst nima na tak način. In da se vrnem na sam začetek tvojega osnovnega vprašanja. Torej, pot se je začela definitivno že na začetku 90-ih. Aktivno pa pol dejansko točno 30 let nazaj. Leta 96, ko sem šel torej v glasbeno šolo. Spravi 30 let traja pot, ko ni minil niti en dan, da ne bi držal vse enega inštrumenta v rokah. In to je kar zelo dolgo obdobje, v bistvu daljše, kot si ga sam predstavljam. Šele pol, ko pomislim na ta leta, desetletja, se šele zavem, da je to res eno zelo, zelo dolgo obdobje. Omenil si že odraščanje ob zvokih kovinskih nakoval iz železarne, ampak menda si bil tudi že kot deček drugačen od vrstnikov. Kot 12-letni si nekaj
obljubil. Se še spomniš tiste obljube? Absolutno, ja. Pri 12, ko sem prvič s svojim denarjem, prisluženim za košnjo trave, kupiti svoje prve albume, torej prav s svojim denarjem, sicer smo jih imeli že prej od te skupine v hiši, ampak enostavno ni bilo isto, kot da grem to kupiti popolnoma sam. Torej pri 12 sem kupil prve albume skupine Iron Maiden, ki so zdaj v bistvu moji dobri kolegi, in takrat sem si rekel, da bom enkrat stal na istem odru kot oni. In to lahko potrdijo vsi moji takratni najbližji kolegi in sošolci iz osnovne šole. V bistvu se vsi sami od sebe, ko se srečamo, vedno spomnijo na to, ker se zdaj res redko srečujemo v zadnjih letih in se skoraj vedno, zelo pogosto se spomnijo na to. In to sem si obljubil in to sem tudi izpolnil. Prvič leta 2018 na Švedskem, v Sölvesborgu na Sweden Rock Festivalu, kjer sem v bistvu v roku tistega dne igral z svojim praktično najljubšim ekstremnim metal bandom iz mladosti, torej Nizozemci Pestilence, ki, ko sem jih jaz začel poslušati, sploh obstajali niso. Takrat, 10 let vmes niso obstajali. Se pravi, igral sem z njimi na istem odru kot Iron Maiden 2 uri pa pol zatem sredi Švedske, in naslednji dan je na istem odru poligral tudi Ozzy Osbourne, in to je bila poluna ultimativna izpolnitev napovedi in usode. Tilen Hudrap je pravzaprav kratko malo eden tistih, za katere bi lahko rekli, da živijo svoje sanje, seveda po neskončnem številu vloženih ur trdega dela. Ti je uspel edinstven preboj med metal ikone. Poleg skupnih nastopov ti je uspelo postati tudi stalen član več odmevnih legendarnih bendov, ki so skozi zadnjih 40 let vsak po svoje zaznamovali prav, oziroma ne pisali zgodovino tega žanra. Pa morda vprašanje, na katero sodelovanje, nekaj si že omenil, si morda najbolj ponosen? Katero je tisto, ki je tudi tebi osebno kot ustvarjalcu, kot človeku, ki se izraža skozi metal, najbolj pustilo sledi? Na čisto vsa sodelovanja moram reči, da sem ponosen na enak način, ker so vsa res popolnoma izvenzemeljska in tega se zavedajo čisto vsi ljudje, ki so res globoko v metalu. V bistvu vsak izmed teh bendov je postal ogromen pečat v svoji zvrsti. Se pravi, Testament v thrash metalu, en izmed prvih bendov, poleg največjih 4, torej Metallica, Anthrax, Megadeth in Slayer. Testament so Overkill direktno nasledniki vseh teh 4 bendov v istem času. In zdaj, če razmišljamo o tem, da je na planetu trenutno približno 350,000 aktivnih heavy metal bendov, vsi moji bendi, v katerih sem igral mednarodni, spadajo definitivno v prvih 40 na celem planetu. In zdaj za ljudi, ki to gledajo ali pa poslušajo in niso v tej zvrsti, si verjetno tega ne morejo glih najbolj predstavljati, da je to v bistvu dejansko čist objektivno gledano precej nepredstavljivo. In glih zato sem na čisto vsa sodelovanja isto ponosen, ampak neko posebno noto pa definitivno nosijo prej omenjeni Pestilence, ker je v bistvu edini bend na planetu, ki vsebuje mojo dejansko ime, torej v angleški besedi Pestilence je izpisano tudi moje ime, in so bili dejansko moj prvi ekstremni metal band, torej death metal band, ki sem ga kadarkoli začel poslušati, in sem v bistvu po njih ustvaril cel koncept za enega izmed mojih prvih koroških bendov, torej Wartune, pred 22 leti. In na koncu sem dejansko v tem bendu igral kot stalni član in sem napisal v bistvu prvi bas solo komad Subvisions po 28 letih. Bend je na prvih 3 legendarnih albumih vedno imel en solo instrumental, samo bas kitara, in ko sem jaz se pridružil bendu, sem rekel, da definitivno hočem to narediti po tolikih letih, in na srečo se je Patrik Mameli, ustanovni član in šef benda, strinjal s tem. Torej, to je ena zelo, zelo posebna stvar, ker pred mano je pač solo
bas kompozicijo za Pestilence naredil samo Tony Choi, en najbolj legendarnih basistov vseh časov, torej floridski metal basist, latino korenin, in to mi je bilo v bistvu, tudi sam, ko sem gledal to iz nekega drugega zornega kota, izven svojega telesa, mi je bilo to neverjetno. Plus Vicious Rumors, zaradi tega, ker je bil to moj prvi mednarodni band, ki me je kontaktiral sam od sebe in za katerega sem od prvega dne v bistvu pisal material z mojim dobrim življenjskim kolegom Jeffom Thorpom. Se pravi, na vseh 3 albumih z Vicious Rumors sem imel torej kredite v pisanju komadov, sploh pa na albumu Concussion Protocol, kjer smo v bistvu Jeffu napisali 6 komadov skupaj od 9 na albumu, in to je bilo zelo pomembno. Ampak tudi vsi ostali, kot pravim, Udo, Doro, Testament, Paradox, vse te bende sem poslušal kot otrok in vsi so ekstremno vplivni, Udo v bistvu še najbolj, ker on je z Accept svojim osnovnim bendom vplival na čisto vse metal bende, kar jih obstaja v vseh zvrsteh. Zdaj, če se tako ozreva nazaj, pravzaprav si pisal zgodovino, kot se je pisala zgodovina metala, worldwide, torej ne samo na slovenskem področju, ampak ne znam si zamisliti, kako je, prihajaš iz neposredne bližine, iz Strojnske reke, Ravenčan, kako je, ko te pokliče neko tako ime po telefonu in si želi tvojega sodelovanja, želi stopiti v kontakt s teboj. Predstavljam si, da je bilo verjetno tam na začetku tvoje poti po 90 letih kar težko pri nas doma najti neke sogovornike, kompetentne strokovnjake iz tega področja. Imaš prav, ja, absolutno jih ni bilo. Scena je bila zelo, zelo, zelo siromašna. Večina slovenskih bendov, ko so začeli, so nehali po 3, 4, 5 letih. V bistvu samo 2 benda obstajata v Sloveniji, ki neprekinjeno obstajata več kot 20 let, in to sta Noctiferia in Metal Steel. Vsi ostali bendi so vmes razpadli za po 5-10 let ali več, vključno z... Pa kje je to? Kaj misliš, kje je pravi razlog? To se neke najstniške sanje izživijo ali prerastemo metal? Ali kako? Ogromno je tega, kar je precej žalostno, ker jaz vedno trdim, da kdorkoli gre vmes ali pa nasploh, da gre iz tega, tega definitivno nikoli ni imel v krvi in nikoli sploh ni dejansko razumel pravega pomena, sporočilnosti in tega, kaj ta glasba predstavlja. Ne bom uporabil besede, ki se sicer uporabi za označitev takih ljudi, ampak enostavno je banalno, da je v Sloveniji zaradi naše majhnosti toliko bolj očitno to, da vidiš te srednješolske kvazi metalce, ki pol odrastejo. Tega v ostalih državah v bistvu ne opaziš, ker so toliko večje v Sloveniji, pa v bistvu že na lokalni bazi to vidiš. In meni osebno je to smešno in banalno. Sicer se s tem ne ukvarjam, ampak ja, da bi prerasli, kaj pa vem, pritisk družbe, okolja, mogoče celo staršev, to, da enostavno nimajo nekega notranjega jaza, predvsem to, kar se tiče mlajših, kar se tiče pa starejših, pa logično, vse življenjske obveznosti, ki pridejo, službe, družinske obveznosti, vse ostalo, in pol pač pride glasba na stranski ter. In jaz sem definitivno, torej, pri meni osebno je bil to no-go od samega začetka, karkoli od tega, kar sem naštel. Jaz sem vedel, da bo to za mene 24-urna zadeva vsak dan, in to tudi je. Dobesedno še med spanjem, dobesedno. Sanjaš v metalu? Ne, poslušam ga med spanjem, se pravi, grem spat z metalom že od malih nog in še vedno isto, vedno. Kar se tiče pa ostalih bendov, da še to dodam, torej bendov, ki so se pol vrnili, pol se večkrat zgodi, kriza srednjih let, po 40, med 40 in pa 50, pa pol spet gremo malo podoživeti mladost. Zdaj, čist po želji, me niti malo ne moti, ampak definitivno je dejstvo, da lokalna scena nikoli ni obstajala na nekem višjem nivoju, kot bi lahko, točno zaradi takih faktorjev. Se pravi, to je po eni strani žalostno, po drugi strani je pa to pač realnost planeta kot takega.
in to v vseh subkulturah praktično, saj heavy metal ni izjema tule. Tako da ja, kar se tiče, pa, ko si rekla, ne, kompetentni sogovorniki, itd., to je tudi v bistvu še zdaj problem v Sloveniji, ne. Kot ponavadi je neka površinska slika prva, ki se pojavi, ne, neko površinsko dojemanje vsega in neke instantne ideje, ne, nikoli ni v res prave globine, razen zelo malo skupino določenih ljudi in to je ena izmed zadev, ki jo poskušamo v bistvu spremeniti, ne, že 25 let. Se pravi, dojemanje heavy metala kot subkulture, ki je popolnoma nerazumljena in tudi dojemanje določenih ljudi, ki se s tem ukvarjamo na polni bazi, čeprav po pravici rečeno nas lahko preštejem na prste obeh rok, ne v celi državi. Govorimo o poklicni 24/7 angažiranosti. Ne. Ravno to sem hotela izpostaviti, da se mi je zdajle porodilo, da v večini bendov, v katerih si bil prezenten, a pa v večini ta pomembnih bendov oziroma imen tega žanra, si bil po mojem najmlajši člen. Čisto vsak. Ravno to sem razmišljala zdaj, da tam je pa nekako v tujini drug trend, no, da resno živijo to. Ja. V čisto vsakem bendu. Kako so pa oni tebe gledali kot najstnika pravzaprav, ko si začel? Zelo spoštljivo, ker če bi čutili karkoli drugega kot spoštovanje, me definitivno ne bi poklicali in ne kontaktirali. Ne. Eric Peterson iz Testament me ne bi klical za koncerte v Severni Ameriki in v Kanadi z Fate No More, Metallico in podobnimi bendi, če bi čutil kanček oklevanje ali pa nespoštovanje, ne. Ekstremno spoštovanje, zaradi tega, ker so se vsi zavedali na podlagi priporočil strani določenih producentov, s katerimi sem delal v studijih po celem planetu in na podlagi prejšnjih bendov. Torej zdaj govorim v primeru Testamenta, ne, ker sem bil že prej in v Vicious Rumors in v Paradox in v Jamesu Riveri itd., ne. Erik me je definitivno poklical na podlagi teh priporočil in to je še ena stvar, ne, ki je popolnoma nerealna, ker Testament so moj, poleg Iron Maiden, najljubši bend in njegov klic je bil v bistvu pač najbolj nerealna. Ne. Še bolj pomembno pa to, da pač smo pol zatem ostala v dnevnem stiku in smo še zdaj po 12 letih v dnevnem stiku. Ne. In če so moji podatki pravilni, si takrat omenil si Severno Ameriko. Ja. Takrat ste stopili brez vaje. Popolnoma brez vaje in tudi brez tonske. In kakšno neomajno zaupanje je pravzaprav to moglo biti, da vključiš mladega, nov obraz, na podlagi seveda priporočil in vsega ostalega, in da mu zaupaš tako popolno, da mu daš mesto na velikem odru. Koliko ljudi je bilo takrat pod vami? 75,000 kart, spravi več kot 80,000 ljudi prisotnih, kar ni moj največji koncert, by the way. Ampak... Ne predstavljam si, a je to motiv, da daš vse od sebe, ali je to pritisk? Pritisk ne. Za mene, jaz kadarkoli sem šel na oder, to zdaj ogromno ljudi bo reklo, vedno imam tremo moraš imeti. Recimo, moj kolega Duff iz Guns N' Roses, ko sem z njim to govoril malo pred korono, ko smo se srečali na Češkem, on je rekel, še vedno imam tremo pred čisto vsakim koncertom. In jaz po pravici povem, jaz nikoli v življenju nimam treme. Nikoli. Niti malo. In ne mislim, da je to neka potrebna stvar, niti malo. Edino, kar imam kadarkoli, je nek minimalni strah pred tem, da slučajno kaj od tehnične opreme gre narobe. To je nekaj, kar ne moreš nadzorovati, ampak moram trkati, da niti enkrat do zdaj v celi moji profesionalni karieri še ni šlo karkoli narobe, tehničnega. Vsi ti ogromni koncerti so za mene nekaj, kar sem, dobro, zdaj sem odigral, 1500 koncertov, sem igral vsej 40-50 koncertov, ki so bili nad 50,000 ljudmi, kar je absolutno pač neverjetno, sploh pol, ko pogledaš posnetke in vse zadeve, ampak za mene je to nekaj, kar sem odživel in odigral v glavi že kot 12, 13, 14, 15 letnika. In
pol se ta slika pojavi pred mano sam še v realnosti, ki je bila prej že odživeta. In za mene ni bil to nikoli noben pritisk. V bistvu je bilo čist naravno, popolnoma naravno. In kar se tiče pač torej tega koncerta, kamor smo dejansko sam prileteli z letalom, se srečali na letališču in nas je, v bistvu menedžer je šel iz Amerike, 3 roadiji so šli iz Nemčije, še 3 roadiji so šli iz Južne Amerike, ker so bili prej na turneji za Slipknot, in za mene je delal Darren Sanders, glavni roadij, torej bas tehnik Slipknot basista, in brat od Mastodon basista Kyla Sandersa, in že to pač sem vedel, da je človek, ki dela na najvišjem nivoju, da bo za mene poskrbel do potankosti, se pravi za mojo kitaro, za mojo opremo, za moje nastavitve, vse. In sem se na un dan, v bistvu 2 uri pred koncertom, totalno izoliral in šel narediti neko tako ritualno pripravo, ki je ponavadi ne delam, ampak tam sem jo šel narediti, ker je bil tole na nek način do takrat najpomembnejši koncert mojega življenja. In na srečo je šel vse skozi brez najmanjšega problema. Poleg tega smo pa odprli koncert z njihovim praktično najbolj znanim in legendarnim komadom Over the Wall, ki ima na sredini bas solo. In prvi komad, bas solo, oziroma zelo legendaren bas part, ki ga pozna čisto vsak poslušalec, brez vaje, brez tonske vaje, brez vsega. Torej si tudi ti moral imeti neomajno zaupanje. Absolutno, absolutno, ampak kot rečeno, na profesionalnem nivoju redko gre kaj narobe, res redko. In kako zelo visoko zaupanje v svoje sposobnosti moraš imeti, da brez vaje pravzaprav verjamem, da si repertoar naštudiral. Mesece pred tem. Kolikor te poznam, si perfekcionistična duša, ujeta v enem drugem, ena stara duša, se ti je kdaj zdelo, da si nekako že podoživel? Absolutno. A se ti je kdaj zdelo, ko si stal na kakšnem odru, da to si pa že kje videl? Ja, in glih to, ko omenjaš, mislim, da sem se tudi zaradi točno tega čist preprosto poistovetil z ful starejšimi ljudmi od nekdaj, tudi že v otroštvu, sem ogromno časa preživel z starejšimi ljudmi, in v bendih je bilo praktično isto, v nobenem bendu ni bil nihče mlajši od 50, No, ravno na to vprašanje sem hotela tudi preiti, te komunikacije v bendu. Tebi je pravzaprav težko slediti kronološko, ker si v danih momentih svoje kariere sodeloval tudi s po več skupinami v istem času. Ne znam si predstavljati, kako si preklapljal ne samo obveznosti pa različne konce tega planeta in kako dejansko funkcionira grupa odraslih moških v komunikaciji, po večini starejših od tebe. Kako si pravzaprav povezal vsa ta različna imena? Predstavljam si, da je tudi s kom, ki je res upravičeno tako visoko in ki ima nek statusno ime, tudi težko delati. Kako si s to komunikacijo prodrl ti na ta podij? V bistvu ni bilo nobenih problemov nikoli do mojega čisto zadnjega, torej profesionalnega benda, kjer sem bil stalni član. Moj zadnji profi band je Northtail, brazilsko-ameriški heavy metal band, ampak tam sem bil samo session član. Torej moj zadnji profesionalni band je bil Udo iz Nemčije z legendarnim Udom Dirk Schneiderjem in to je bil pa moj edini v bistvu mini konflikt, ki sem ga imel v življenju. V vsej 30-letni... Ja, in v 25 letih v metalu, v 19 metal bandih, od tega 7 internacionalnih, res legendarnih bandih je bil on. In tudi on kot oseba, v bistvu edini konflikt, zaradi v bistvu nepotističnih razlogov in dajanjem enih res čudnih smernic, tudi glasbenih, ki se jih enostavno nismo hoteli držati in zato smo trije v bistvu zapustili band v roku zadnjih 2 let, nazadnje kitarist iz Rusije pred dobesedno mesecem pa pol. In to je bil pa edini konflikt tak, no. In ko menjaš več bendov naenkrat, recimo 8. avgusta 2015 sem bil v Paradox, Vicious Rumors, Testament, Tro in Skepsis naenkrat. Torej 5 bendov
A nam lahko plastično predstaviš, kako je to izgledalo? Jaz si ne predstavljam, kakšen urnik moraš imeti človek, da od jutra do noči, oziroma od jutra do jutra pravzaprav, kako izgledajo dnevi? Ja, zelo naporno, ne? In to, kar je sreča v nesreči, v bistvu prekletstvo in blagoslov ob enem, je internet, ne? Brez tega bi bilo to popolnoma nemogoče, ne? In na srečo zaradi WhatsAppa in e-mailov in Zooma in teh zadeve potekajo zelo bolj preprosto, kot bi recimo 20, 30, 40 let nazaj. Recimo, ko sem jaz začel z glasbo in z metalom, VHS, diskete, kasete, CD-ji, MP3 playerji, še predtem Walkmani. Se pravi, jaz sem dejansko logično še ta generacija, ker sem rojen v 80-ih, proti koncu 80-ih. Pol je bil pa hiter preskok, glih pri mojih 14, 15, 16 letih v to modernejšo tehnologijo, takoj v DVD-je, pol tam mali MP3 playerji in pol počasi že torej smartfoni, ki v bistvu niti niso smart, če ga drži napačen človek. Ampak ta preskok je bil že tak sam po sebi naporen, ker sem jaz v osnovi zelo starošolski človek. Ne staromoden, ampak starošolski. Se pravi, zelo cenim preteklost kot tako in tudi tehnologija iz preteklosti, iz bližnje preteklosti mi ni bila niti najmanj napačna kot marsikomu. In zdaj z vso to instantnostjo je edina korist, ki imam jaz osebno, dejansko samo to, ta lažja komunikacija. Vse ostalo v bistvu ni glih najboljša, sploh ne za nas glasbenike, torej vse streaming zadeve, torej vsi ti pretočni mediji in social media zadeve v bistvu požrejo, usrkajo zelo preveč ljudi, ki so dejansko naredili ogromne zadeve napram nekomu, ki pač ne vem, si lahko kupi ene lajke in en X človek, torej en tretji človek, ko to pogleda, si misli, da je pač ta človek, ki ima neko veliko morje sledilcev, čeprav so v večini primerov umetni ali pa sfejkani, da ima torej neko večjo vrednost kot nekdo na tej strani, ki tega nima, pa je mogoče legenda. Zdaj specifično ta moment imam v mislih bobnarja Vinija Kolajuto, ki je na 4000 studijskih posnetkih, pa ima na Instagramu 2000 sledilcev. In zdaj, če en mulj to pogleda, si misli, da to ni glih nekaj optimalnega. V resnici pa človek je najbolj legendarnih glasbenikov praktično dobesedno vseh časov. In to je ta moteč faktor moderne tehnologije in vsega, ki meni osebno sploh ne odgovarja. Kar se pa tiče komunikacije, pa pač na srečo zelo koriste. Torej ne podpiševa tega, da oblikuje javno mnenje, še vedno rabi ta digitalni svet tudi pametnega uporabnika? Absolutno, brez kančka dvoma. Bi pa se vrnila na tisto vprašanje, torej avgust 2018, kako si ti prehajal med celinami, med potmi, med časovnimi pasi? Ja, v bistvu takrat smo s Paradox smo glih snemali album Pangea. Z Vicious Rumors smo bili v fazi pisanja albuma Concussion Protocol, ki smo ga pol novembra 2015 v Kaliforniji snemali, mesec pa po. Za Testament sem se mogel zelo pripravljati zaradi prej naštetih razlogov. Zato sem tudi glih takrat delal na enem singlu Gunshot Treatment. Se pravi, med temi 4 zadevami sem plaval od v bistvu maja do novembra, pol leta skupaj na dnevni bazi, non-stop. In ja, v bistvu je zelo nepredstavljivo to. Zelo težko je bilo, zelo malo spanja, zelo premalo počitka nasploh, premalo cajta za šport in ostale aktivnosti, ki jih drugače delam. In mislim, da je glih v tem letu, 2015-2016, se začelo to, kar sem pol konc leta 2022 tudi doživel. Torej popolni burnout, v bistvu odpoved vseh telesnih funkcij in vse možno. Glih zaradi teh naporov, ki so trajali leta in leta in leta in leta. Pa si to situacijo, neljube situacije so kajpak del našega življenja, si to predelal, si dobil takrat kakšen koristen napotek, denimo, ki ti je pomagal, ki je deloval?
Ja, v bistvu sem koncept tega, kaj naj bi bil vsak dan, zelo prilagodil napram temu, kar je bil prej. Od nekdaj se zavedam, da je vsak dan v bistvu življenje za sebe, vse v mojem pogledu, ker od nekdaj zelo stoično gledam na življenje in glih zaradi tega sem verjetno vedno preveč delal in pretiral v bistvu z delom in aktivacijo na vseh možnih področjih. In zdaj sem se začel pa tega še malenkost bolj zavedati. Se pravi, vsak dan je treba užiti z zadevami, ki te ne stresirajo do te mere, da postaneš ob tem v bistvu živčen in nezadovoljen. In to je bil pri meni problem, recimo zadnjo leto sploh, ki je vodil do tega burnouta. Vedno več sem opažal, da opažal sem na dnevni bazi, da postajamo v bistvu malenkost živčen in nezadovoljen ob nečem, kar najrajši delam. In to je bilo neko opozorilo, da očitno sem v napačnem okolju, kar se je na koncu izkazalo za resnico. Kaj, če bi zdaj lahko potoval nazaj k tistemu Tilnu čas, kaj bi mu rekel? Kje bi mu vklopil rdeč klicaj? Da se mogoče naj ne odzove na čisto vsako stvar, za katero čuti, da se more, čeprav se ne bi rabo, torej ne za čisto vsak meet and greet, ne za čisto vsak intervju na turneji, ne za čisto vsak menedžerjev klic, ne za čisto vsak band meeting, mogoče bi lahko kaj od tega prestavil, kaj od tega odpovedal, kaj od tega prilagodil. Vse te zadeve, ki sem jih včasih jemal kot 120% nujne na dnevni bazi, brez da se eno odpove ali prestavi, bi zdaj, če bi šel nazaj v tisto leto, prilagodil. Že takrat. Kar pa pol zatem itak sem prilagodil, ker sem bil na nek način prisiljen v to. Ampak vedno, vsaka nesreča, ki se zgodi, prinese tudi nekaj koristnega. In ta change of mind pri meni, ki je bil posledica tega, oziroma še dodatni change of mind, je bil zelo, zelo koristen, ker sem se večkrat vprašal in pomislil na to, kaj bi bilo, če se to ne bi zgodilo. Verjetno bi šel res do zadnje mere zmožnosti in bilo mogoče kaj hujšega, kot to, da sem se zgrudil na odru, čeprav je že to bilo brutalno, da te odpeljajo direkt iz odra na urgenco sred Nemčije v Münchnu. Ja, deluje zelo. Ampak to je samo še ena rock'n'roll zgodba za dodatek. Ja, tudi to nekako sodi v ta film. Ampak ja, uspešni ljudje se učijo iz tega in kot se kaže, je bila tudi ta lekcija potrebna. Nisva se še dotaknila albumov. Če bi mogel z enim albumom, mislim, vem, da je tvojih produktov bilo zelo veliko, katerega bi nesel na Noetovo barko, preden bi bil vesoljni potok? Samo enega? Samo enega. Iz katerekoli zvrsti? Ja. Ok, dovolim ti dva. Enega iz nujno tvojega. Ok, enega iz moje diskografije in enega generalno. Ja. To je vedno, ko dobim to vprašanje, torej ponavadi... Nehvaležno, vsi so tvoji otroci, vsi so produkti, vse imaš rad. To je najtežji odgovor. In ponavadi se mu izognem in danes se mu ne bom. Bom pa povedal, da je zadeva taka. Danes, ko sem v določenem počutju, ti bom povedal pač dva albuma, ki jih mogoče čez en teden ne bi jih mogoče zamenjal. In zdaj bom ogromno ljudi zelo presenetil s tem. In bom rekel, da če bi danes mogel to izbrati, bi izbral od tujih zadev, ne mojih, prvi Chick Corea Jazz Fusion album z njegovim električnim bandom iz leta 86. Torej Chick Corea Electric Band, first album. Od svojih pa definitivno torej prvi album našega ravniškega benda, torej Tro, ki sem ga naredil z svojimi otroškimi kolegi in logično z mojim bratom. Se pravi, od vseh teh mojih osebnih albumov
bi definitivno izbral Tro, ampak na današnji dan od internacionalnih Chick Corea, Electric Band. Odlično, presenetil si me zelo, ampak je že moralo biti tako, saj si me lepo pripeljal na naslednjo temo, na katero želim preiti, Koroška. Ti si pravzaprav en zelo glasen ambasador Koroške, pripaden Koroški kot regiji že ves čas, čisto po lastnih vzgibih, torej brez da bi te kdo prosil za to. In 23 let oziroma preko 23 let si delal tudi v kulturi, v kompleksu je bil tudi tvoj drugi dom, kar nas izjemno veseli. Še vedno je na nek način, če te prekinem, glih 5 dni nazaj sem delal svoj zadnji koncert v kompleksu Iron Media. Še vedno ostajaš, kljub zvezdniškemu statusu ostajaš doma, predan svojemu mladinskemu klubu, ki ga torej res nikoli nisi zapustil. Kakšno vlogo v tvojem življenju igra ta kompleks, oziroma kako si našel prvi stik tam, oziroma kako si se tudi skozi svoje delo udejstvoval v kompleksu? Zelo pomemben prostor, v bistvu sem tam prisoten od leta 2002, ko smo s čisto prvim bendom začeli v bistvu vaditi v kompleksu, v starih prostorih, torej pod tedanjo trgovino Žagar, pod zdajšnjim Tušom, kjer je bil pol klub Rožmarin in vse te zadeve, tam je bil kompleks leta 2002 in 2003 do decembra 2003. Sprav 2002, tam je bila prisotna v bistvu sestrična, torej ki je imela že družbo tam in na ta način sem v bistvu z bratom šel prvič čisto informativno tja, ker smo pač začeli s prvim bendom in ona je rekla, da bi verjetno par kolegov tam lahko pripomoglo k temu, da dobimo vajo vsako nedeljo popoldan. In v bistvu se je na ta način to začelo. Torej, kompleks je od takrat v mojem življenju in pol, ko sem sam prevzel čisto vse alternativne heavy metal zadeve, torej decembra 2006 in pol februarja 2007, ko smo odprli uradno, se pravi 20 let skupaj, pa pač nobena metal zadeva ni šla mimo mene. To, kar smo mi bili pri 18, so ljudje zdaj pri 30. In torej na način razmišljanja in na to neko proaktivnost in mogoče tudi celo dejansko sposobnosti. Zdaj upam, da ne delam komu krivice. Najbrž se najde kakšna peščica ljudi, ampak mogoče ti si zdaj en glas te valilnice kulture ali pa valilnice alternative, tudi na ravnah tega kompleksa, morda pozoveš mlade, dajte si zaupati. Dajte priti iz svojih školjk. Pridite iz svojih školjk, pridite stran od svojih telefonov, računalnikov, domačih kavčev in vsega ostalega. Tudi bari so prazni, bari so v bistvu neki prostori za druženje, kjer ni nujno, da je prva stvar pijača ali pa pač alkohol, karkoli drugega. To je pogovorni prostor, prostor druženja, izmenjave mnenj itd. In že to je v bistvu na nek način žalostno, ker ne vem, ko greš po Angliji, kjer sem bil pred kratkim, vsi pubi so še vedno polni. Medtem, ko greš po Sloveniji ali pa tu po Koroškem, je 5 ljudi v barih, ki se pravim, so primarno bili namenjeni kot nek praktično intelektualni prostor za izmenjavo mnenja. Če pogledaš London, Pariz, Berlin, brez barov dejansko ne bi bilo družbe kot take, človeške družbe. Se pravim, to je zelo zgrešeno. Kar se pa kompleksa tiče, apeliram, če gleda kdorkoli res mlad, to govorimo o srednješolcih na začetku poti, prvi, drugi letnik itd. Aktivirajte se, pridite pogledat, naš prostor vedno je odprt za vse, da se narediti marsikaj, samo treba je pokazati neko inicijativo. Torej, po domače rečeno, ne se šparati. Spomnim se enih drugih časov, koronskih, svečane seje občine leta 2021. Takrat si bil med najvišjimi prejemniki odličij občine za življenjsko delo. Pri rosnih ne bova omenjala koliko letih. Na področju kulture si prejemnik najvišje nagrade, torej velike Prežihove plakete, ki si jo najverjetneje, pa me popravi, prejel kot prvi metal glasbenik v Sloveniji. Absolutno. Zatem, tako, jaz sem bil prvi in to je izgleda sprožil nek plac, zaradi tega, ker je na to 2 leti pa pol zatem ljubljanski župan podelil to plaketo torej ljubljanskemu preomenjenemu bendu Noctiferia. In zatem v Medvodah predlani tudi preomenjenemu bendu Metal Stila. Edina 2 benda, ki
kot sem prej omenil, neprekinjen obstajata več kot 20 let v Sloveniji. Ne. Teda to je v bistvu bil nek plaz, ki ga je sprožila točno občina Ravne na zelo pozitiven način. Bravo. Sicer pa si ti glas o teh naših železarskih Ravnah, starodavnem guštanju ponesel med milijone ljudi, boljše reklame si pravzaprav sploh ne moremo zamisliti. Si pa tudi, poleg tega, da si že odkril nekako med vrsticami, da si tudi športna duša. Kaj imaš sicer od športov najraje, čisto na kratko? V bistvu v zadnjih letih dejansko košarko in tenis, ampak v osnovi sem pa pač začel in res aktivno igral nogomet v Fužinarju in v Dravogradu od leta 1996 do 2002, do konca leta 2002, torej dejansko z ultraresnimi vsakodnevnimi treningi in vsem. Torej, v osnovi sem bil nogometaš, ampak generalno me pa zanima dejansko vsak šport, ne, špilam od hokeja na ledu do kar se spomniš. Ne. Si predstavljam, da tudi za takšen način življenja, kot je bil del tvoje zgodovine ali pa del tvoje identitete, kar precejšen del življenja, terja veliko kondicije. Hočem pa priti še na eno temo, ki se mi zdi, da je premalokrat izpostavljena, in to, da si tudi izjemen poznavalec zgodovine. Tudi ta zgodovina ti je nekako zapisana v DNK-ju. Dejal si že, da so generacije prednikov zaznamovali to tvojo odločitev, da si nekako nativno vezan tudi na to železarno, pa na naše mesto. Kako si se počutil, ko ste te kontaktirali iz muzeja doktorica znanosti, magistrica etnologije in muzejska svetnica doktorica Karla Oder, pa koordinatorka stare železarne, vodja turizma in pisarne Vizit, gospa Saša Jelen. Kaj si pomislil, ko so ti rekli, ne vem, mati fabrika rabi tvojo pomoč? Ja, v bistvu po pravici rečeno sem videl izključno logiko v tem, ker je vse skupaj povezano konceptualno, torej glasbeno, industrijsko. Heavy metal izhaja iz Birminghama, ki je v bistvu replika Ravn na Koroškem. Enostavno je isti koncept mesta, torej Birmingham, kjer se je ustvaril leta 68-69 heavy metal, kot ga danes poznamo. Ne. Vse to sovpada. Birmingham, heavy metal, industrijsko mesto, železarsko mesto, enostavno birminghamska industrija je poganjala polovico Anglije, kot je ravniška industrija v povezavi z Jesenicami poganjala pač celo Slovenijo, pa pol Jugoslavije, v bistvu 40-50 let, in kot vemo, predtem v vseh ostalih sistemih, in v torej habsburških časih, kot med Prvo svetovno, kot pol v celotni Jugoslaviji in celo med vojno. Torej, naša železarna je res nekaj zgodovinsko pomembnega, ne glede na sistem. Jaz ogromnokrat poudarim, da večina ljudi enostavno povezuje železarno sam z Jugoslavijo, z post-45 obdobjem, torej z moderno verzijo železarne, medtem ko ima zelo daljšo zgodovino kot tako. Logično vemo, da je tule tradicija ustvarjanja jekla in železa več kot 400-letna, ko so se pojavile prve uradno zapisane v bistvu fužine v 17. stoletju, dobesedno 1620. In torej moja življenjska pot v glasbi in ideali, ki jih predstavlja heavy metal, ki je popolnoma v osnovi torej glasba delavskega razreda, konceptualno popolnoma sovpada z zgodovino železarne, pa s tem, kar je v bistvu delavski razred tu predstavljal skozi stoletja na Koroškem. In kot rečeno, ko ste me prej omenjeni gospe poklicali, je bilo to enostavno logično, nisem se rabo obotavljati z odgovorom. In mislim, da bomo izpeljali par zelo zanimivih projektov, ki bojo nekaj povsem novega, in mislim, da bojo ljudje kar navdušeni nad njimi, če bo vse potekalo, kot smo se zaenkrat dogovarjali. Mislim, da bo zelo super dodana vrednost mestu, ker to, kar gospa Karla dela že dolga leta, je neprecenljivo. Njeno znanje je
enostavno toliko bogato, da imamo srečo, da to predaja naprej, ne. Kar se pa tiče stare železarne, torej vsega povezanega s tem, kar se bo tam delalo, pa tudi na zunanjem prireditvenem prostoru, je pa nekaj, kar v bistvu Ravne do zdaj niso imele, torej da se znotraj Mati fabrike dogaja tudi nekaj kulturnega, ampak vedno povezanega z to dediščino, ne. Se pravi, vsak dogodek, ki bo tu, ne bo torej nek X dogodek, ampak bo vedno na nek način konceptualno vsaj v 20-30%, če ne v 100%, povezan z zapuščino prostora in z zadevami, ki so se tu dogajale. In to je pa nam vsem najbolj pomembno. Spet poudarjam, izven sistemov, dejansko samo kot ekstremni pokazatelj spoštovanja vsem, ki so tule, tisočem in tisočem in tisočem ljudi, ki so tule prelivali znoj in kri, zato da so lahko dali kruh na mizo, ne. Se pravi, izven političnih sistemov, to sploh ni pomembno. Nekako se mi je zdaj porodilo, da ima ta Mati fabrika veliko povezave z muziko, saj ima tudi tak ritem, torej vzponi, padci in vedno se kot Feniks dvigne iz pepela, ne glede na okoliščine ali pa geopolitične razmere, v katerih se tu in tam znajdemo. Perfektno rečeno in definitivno drži, a ne. Kako pa si pravzaprav predstavljaš, zdaj stara železarna, pa mlad Tilen Hudrap z čisto drugega sveta, planeta Metal, ambasadorstvo. Dejansko ti to kovinsko-ravnsko zastavo že ves čas nosiš s seboj, prezentiraš ponosno s to vlogo, se že soočaš, že imaš izkušnje pravzaprav, morda tudi kot vprašanje, Kako uspešen si že do zdaj bil z promocijo? Mislim, da Krč je, kdo je imel to kot promocijo, ne. Se pravim, moram reči, da za mene je to neka notranja dolžnost, ki je popolnoma samoiniciativna z moje strani že par desetletja, ne. Kot rečeno, moj pradedi je bil konec 19. stoletja že v železarni, moj dedi logično je delal tule na 3 smene od 14. leta, ko je iz gozdne zvedel za železarno in celo življenje tu preživel, ne. In isto je oče, kljub temu, da ni bil v jeklarski industriji, ampak v elektroindustriji, vseeno je tudi on bil med temi 4 zidovi, zdaj 42 let, glih kar upokojen. In kot neko dolžnost do njihovega dela, do njihovega prispevka tej stavbi in temu mestu, čutim jaz dolžnost, da v bistvu skozi sebe pokažem njihovo zapuščino in s tem tudi zapuščino tisočev in tisočev, ne, delavcev in delavk, ki, da ne pozabimo, tudi delavk, ki so tule soustvarjali v bistvu podobo celotnega mesta, ne, skozi zgodovino. Se pravi, to nima nobenih konotacij političnih, niti podrazno, ker ogromno ljudi tudi na to pomisli, popolnoma nesmiselno, samo zgodovinski pomen in ja, ko omenjaš, da to že ogromno časa v bistvu delam. Moram tudi poudariti, da to nima veze z torej slovenstvom ali Slovenijo kot državo, ampak moja osredotočenost je res regionalna, pa ne zdaj na neki regional patriotizem, niti podrazno, ne. Enostavno zavedanje tega, od kje si, zakaj si, kaj so dali oni pred tabo skozi, zato da si ti tu, oziroma da si se sploh rodil, torej to je bistvo mojega ambasadorstva skozi leta, a ne, da se ljudje tega zavejo, ker ogromno ljudi tule se ne zaveda pomena preteklosti kot take. Zdaj v našem tem ultradelovnem, napornem okolju, kjer so ljudje res dobesedno trgali železo in zemljo in se v bistvu borili, kot je Voranc upisal, ne, sploh v boju na požiralniku, ampak tudi v vseh drugih delih, ampak sploh v boju na požiralniku, ne, kaj so ljudje v naših koncih mogli dati skozi, da so sploh prišli do neke oblike življenja, ki je bila kljub temu, ko so vse to naredili, še vedno nepreprosta, še vedno je bila težavna oblika
oblika preživetja. Ne. In jaz vedno to poudarjam, da pač zdajšnje generacije se enostavno ne zavedajo, kako jim je fajn v primerjavi s preteklostjo, ne, in kaj so naši predniki mogli dati skozi. Kot rečeno, ne samo v železarni, nasploh na celem našem koroškem območju. In zato nikoli ne poudarjamo v bistvu Slovenije kot take, zaradi tega, ker smo mi Korošci definitivno na tršem in težjem okolju zrasli kot kdorkoli drug kot Slovenija, ne, kot kjerkoli druga regija. In to mi je v bistvu bolj pomembno, kot da bi v bistvu omenil državo kot tako. In tudi v tujino, ko gremo, ne, ogromno ljudi, ogromno mojih fanov ali pa ljudi, ki me spremljajo, se zavedajo, da sem na vseh največjih festivalih, vključno z Wacken Open Air, nastopil dejansko z našitkom Koroška in Ravne, ne z Slovenija. In, res imaš rad ta košček sveta. Definitivno. In to je jeklena volja, kovinsko srce. Zdaj bi rada prišla tudi na tisto, kaj so tvoji trenutni cilji, tvoje trenutne okupacije. Poleg seveda tega ambasadorstva, za katerega smo izjemno ponosni in veseli, da si ga prevzel in da ga boš še naprej tako strastno opravljal, kot znaš. S čim pa se sicer zdaj ukvarjaš? Aktivnost na glasbenem področju je popolnoma ista, kot je bila prej. Trenutno ne igram svetovnih turnej ta moment, zaradi tega, ker enostavno nisem v počutju, da bi hotel na pot za 7-8 mesecev na leto. Enostavno nisem. In kljub temu, da imam skozi ponudbe iz tujine, se enostavno trenutno ne odločim za to, kar ne pomeni, da se v prihodnosti ne bom, definitivno se bom. Recimo junija igram en ogromen koncert v Belgiji na Grasspopu z Def Leppard in Extreme, z mojim nekdanjim ameriškim bandom Vicious Rumors kot ekskluzivni šov. Drugače pa delam trenutno na svojem projektu Aftershock, pišem knjigo. V moji karieri se trenutno dela dokumentarc in ko glih omenjaš, naslov knjige je Jeklena duša, naslov dokumentarca je Kovinsko srce. Sicer ga snemamo že v bistvu več kot 5 let. Več kot 5 let je dokumentarc v produkciji, ampak zdaj smo končno na uni meri, ko lahko potrdim, da bo izšel letošnjo leto, novembra ali decembra, in to je zdaj fiks uradno potrjeno. In se res veselim, da ta projekt v bistvu zaključimo. In to je v bistvu zdaj 5-6 zadev, na katerih najbolj aktivno delamo vsakodnevno. Sicer pa bi te prosila za ob koncu najnega pogovora še za kakšno sklepno zaključno misel. Danes smo v eni taki avtentičnem prostoru, kjer boš večkrat tudi na voljo mladim, tudi v smislu umetniških odklopov, ki jih bomo gostili in katerih avtorstvo si prevzel. Torej mora biti zaključne misli za najmen pogovor. Ja, v bistvu apeliram na mladino, da se mogoče zaveste pomena preteklosti svojega okolja, ker od nekdaj menim, da brez poznavanja preteklosti enostavno nimamo prihodnosti. Zgodovina se ponavlja izključno zaradi tega, ker se ljudje ne naučijo kaj iz preteklosti. In če hočemo neko relativno produktivno družbo in razgledano človeštvo za prihodnja desetletja in za vse naše naslednike, otroke, rabimo to dejstvo spremeniti. Torej to, da je svojo zgodovino in preteklost enostavno treba poznati do te mere, da veš, zakaj si trenutno tu. To je prva stvar. Druga pa mir, dobrosrčnost in mogoče malo večja toleranca do vsega, do živali, do soljudi, do drugače razmišljajočih osebkov. To je ena stvar, ki jo rabimo in ki zelo torej manjka v zdajšnji družbi. In te zadeve sta mi zelo pomembni in to bom probal pač skozi svoje različne pogovorne večere in druge aktivnosti tu, ko mi bo logično čas dopuščal, predstaviti vsem,
ki se bojo, upam, da v čim večjem številu pojavili na vseh naših dogodkih. Odlično, zelo dobra, smela napoved. Tilen Hudrab, hvala za tvoj čas, za tvoj navdihujoč pogled na ravenski heavy metal repertoar v najširšem pomenu besede. Hvala tudi za nekaj tvojega vpogleda v jekleno dušo in veliko uspeha pri širjenju zavedanja o našem ponosu, jeklarski in tehniški dediščini. Hvala lepa za povabilo in lep pozdrav vsem.